Zdaj pa bi povabila profesorico Dušo Kranjčič. Dovolite, da se najprej zahvalim organizatorjem in organizatoricam tega srečanja. Posebej bi se poželjela zahvaliti profesor Poletovi. V kontaktu z njo sem bila tudi povabljena na to konferenco. Želim vam povedati, da se je to prva raziskava te vrste, ki jo jaz osebno delam. Vam bo pol poznaj pokazala, jaz sem matematik, ukvarjam se res s hardcore naravoslovnimi znanostmi. Diskriminacij sem doživela 1001, tako da sem na njih imuna. Ni bilo lahko, je bilo pa lepo ves čas, to moram reči, ni mi bilo nič žalostnega. No, da se vrnem k predavanju. Naslov predavanja, torej moje transparence danes bodo v angleškem jeziku, pa vam bom tudi povedala zakaj. Zaradi tega, ker je moja gostja, profesor Sherry Heller, ona je prorektorica George Washington Univerze v Washingtonu, bila moja gostja 6 tednov kot Fulbright profesor na našem inštitutu, Kemijskem inštitutu v Ljubljani, kjer sem jaz zaposlena. In potem so se spraševali, ona je sicer matematik in računalničar, in kot sem rekla tudi prorektor, potem pa glede za svojo vlogo prorektorce se začela ukvarjati tudi s statusom žensk v Ameriki. Da boste videli podatke, ki sem jih pripravila, da niso naši nič drugačni, kjerkoli drugje. In predavanje bom jaz predstavila danes. Tretja soavtorica predavanja je pa Ivana Uršič, moja asistentka. Končuje magisterij na fakulteti za upravo, je pa naredila vse statistične analize, ki vam jih bom pokazala. Torej, nekaj stvari bi rada povedala. Kje smo ženske? Kaj je povzroča linije, kjer izpadamo, ali pa cevi, kjer nas zmanjkuje? Kakšni so različni surveji, to se pravi kvestionarji, odnosno te pregledni narejeni za različne ženske. Kje se je Amerika, US, pa še nekaj podatkov imam za Kanado, Evropsko unijo in Slovenijo. Kje je moja študija, naša študija spada v ta področja in kakšne so najboljše prakse, da bomo to dosegli. Na desni strani imate pa en skeč, tipične ženske, ameriške profesorce, ki se vidijo takole. Najprej sem podala na predavanje, napisala grente, naredila sam nekaj eksperimentov, zdaj je pa čas, da pripravim kosilo. No, kje so ženske v znanosti, v svetovnem merilu? To recimo ta zanimiva transparenca, transparenca je v glavnem pripravila profesor Hellerjev, odnosno kar jih je vmes pripravljenih, jih je vse videla, ker je pa trenutno na konferenci v Singapurju, se nam ne more pridružiti. Kje se izkaže? Aha, zdaj pa ta, kar jaz govorim žensko znanosti, treba pa nekaj drugega povedati. To je v ameriškem pojmu tako imenovani STEM, Women in STEM, to je Science, Technology, Engineering and Mathematics. Pri nas bi temu rekla naravoslovje in tehnika. In podatke, s katerimi se bom jaz ukvarjala, bojo za tako zvano STEM področje. In se vidi, da največ procent žensk, ki so v znanosti udeležene v takšnih ali drugačnih oblikah, jih je največ v bioloških znanostih. Torej, biologinje so že dosegle eno kritično maso, da jih je dovolj veliko, da lahko obidejo veliko teh problemov, ki smo jih v prejšnjem predavanju slišali. Potem so kemičarke pa materija science, prav pri nas to še v bistvu pada pod kemijo pa materiale. Naslednjo so znanosti o okolju in kad vidite tule vmes kot znanosti o okolju, potem je pa računalništvo in analitiki, je pa tako zvana prelomnica, tipping point. Leta 2000 je izdana knjiga o tako zvanem tipping pointu, pomenjen avtor je napisal, kako, ko imate določeno maso, vam sistem funkcionira. Ko vam pa kritična masa pada nadol, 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 vam pa sistem začne razpadati. In to je problem tudi v vseh teh naslednjih področjih, ki jih vidite, kako grejo področja na konci, na čist na konc, vidite, so strojni inženjeri, gradbeni inženjeri, to se pravi inženjeri tehnika, vmes vidimo pa še nekaj naravoslovja, kar mi temu rečemo. Skratka, to je porazdelitev. Na naslednji transparenci imam pripravljeno tako zvano women in workflows. Kje vidimo, kje so ženske, kje se ženske pojavljajo. V Sloveniji zdaj te podatki so malo stari. Še mi se nekoliko je bila premalj časa tudi, da bi se bistveno bolj potrudila za najnovejše podatke, ampak kakor sem videla pri profesoru leto, bi se ne razlikujejo prav zelo veliko med leti 2006 pa 2012.
Torej, prva stvar, ki treba povedati, je to. Svetovno prebivalstvo, ženske, moški smo razdeljeni približno pol pol. Mogoče kakšen procent žensk več kot moških. To se pravi, da prispevamo k bivanju na tej zemlji enako ženske kot moški. To se pravi, da za pričakovati je, da imamo enake benefite od življenja na tem svetu kot pa moški. Ampak posebej skaže, da to ni čistko. V Sloveniji je zaposlenih več žensk kot moških po podatkih iz leta 2006. Pri tem, da zaslužijo 77% moške plače. In mogoče v mesu letih do leta 2008, ko ste videli predavanje profesor Oletove, smo ženske še kar nekako dosegale moške. Leta 2008 je v Sloveniji prišlo do fantastične Virantove plačne reforme. Takrat smo ženske, mogoče ženske niti ne veste, kje ste padle. To so bili tako skriti triki znanjšanja naših plač. Ko smo nas predstavljali v razrede redne profesorce, smo še vse v 50. razred. To je po zakonu, tega niso nič vzeli. Ampak, potem smo imeli pa tako zvano horizontalo, ki je bilo 15 let do konca horizontale. In moške kolege so, moški direktori, pa rektori, pa dekani, da so imeli to možnost transformacij dal v razrede po leti, ženske smo začele pa na nuli, na ničtem razredu. To se pravi, da smo tle padli. Potem je bila naslednja stvar. Takrat je vlada sprejela odredbe o stimulacijah v univerzah, javnih zavodih, to bo šti zelo dobro vedela, ker so bile prej stimulacije do 20% za tistega, ki je nekaj ustvaril. Tam je pa žal odredba stimulacija do 45, 46, mislim, 150% za tistega, ki mu je bilo dodeljeno. Recimo, v mojem konkretnem primeru sem ostala v 50. razredu z 0% stimulacije. Tudi zato, ker sem se vse čas malo mogoče izpostavljala. Ni bilo nič hudega, dosti bilo zaživeti. No, in zdaj kaj pa to po svetu? Po svetu pa vidite, da imate nas... A ja, ne, in ne nazaj, in ne nazaj, lepo prosim. Še nazaj, še, pa bomo, tale. Po svetu pa vidite, da imate 21,6% žensk v takozvanih s tem področjih in da ženske, če pridejo do položaja, imajo približno 5 podrejenih, moški, če pridejo do položaja, imajo približno 12 podrejenih, menedžerji so moški veliko krat več zbrani in zdaj, če pa, te so pa ni podatke, to so pa za Ameriko. 42 kemijskih fabrik so pogledali, leta 2009 je bilo 9,2 CEO-jev, leta 2007 pa 12%, to se prav nič besedno boljši, ni pri nas ravno tako je, da se pojavlja diskriminacija. Ampak bom pa povedati svojih lastnih izkušenj, jaz sem živela 5 let v Ameriki delala tam, so diskriminacije manjše kot pri nas, ker se bolj bojijo, ker ima zakonsko to bolj urejeno od sexual harassment do equal opportunity, employment in tako naprej. Prikrite so pa tudi pri nas, pa sploh ne skrivajo. Ne? Jaz ne vem, kje vidite prikrite oblike, jaz mislim, da jih delajo javno. Sam malo razpise, ali da se pogledajte včeraj, kaj je pisal na prvi točki, ki jo date, pa boste videli, koliko je to javno. To sploh ni več prikrito. Naslednji slajd. Po mojem mnenju, prosim, izražam zgolj svoje osebno mnenje, ne inštitucije, kjeri pripadam. Zakaj je pomembno, zakaj nam manjka, zakaj se moramo boriti, da smo ženske zraven? Kaj naši moški zgubljajo s tem, kar nas namarajo, kar nas imajo doma za kuhat, pa kuhat ne znamo? Imamo določene skile, to se pravi sposobnosti, znanja, ki jih moški nimajo. Lahko doprinesemo, lahko v timu z njimi fantastično sodelujemo. Mogoče imamo določen pogled različen. Ženske smo bolj, to je raziskava za Amerike pokazala, ženske smo bolj orientirane v družbo na dobro. Delamo dobro za druge moški, delajo pa za sebe. Zelo veliko za sebe, pa za par svojih kolegov. In Shelley, če bi ga tole, bi vam rekla, men consult, woman volunteer, to pomeni, mi delamo za stoj za socijalo, oni delajo pa za plačeno, vse pa še za tisto, kar se ne dela. S tem, ko pobiramo ženske, imamo povečan možnost inovacij, boljše pristope za na trg, večji return, pa preberte tam še naprej, da vam ne bom preveč prebirala, zakaj je res pomembno, da ženske vstopimo v trg. In to ne samo znanosti, trg posod. Naslednja stvar je ena
Krasna slikca, ki se je reče Leaking Pipeline, po ameriško, po slovensko bi rekli izpuščajoča cev morda. In vidite, v elemente, v osnovni šoli začnejo se ženske, moški enako. Pridajo v srednjo šolo, se že zmanjša procent žensk, že izpadejo. Ko pridajo količne podrstne univerzo, jih je že spet manj. Za doktorante, se ste imeli prele številke, jih je manj, ko pridajo pa v službo, jih je pa še če dalje manj. To se pravi, nekje nas je v tej liniji nekje ženske izginjamo. Vse skozi nas je manj, ne? Na koncu čisto malo. No, to je pa še eno strala, da vam povem, my personal experience is motivation for this study. Poleg tega, da je bila ona pri meni, kot sem rekla, Fulbrightom, kaj sem poznam sodelave z Amerike, mi rada povedala, da sem, jaz sem po izobrazbi matematik po diplomi in magisteriju in doktorat namiske mi je zgolj slučajno, ker kolegi matematiki mi niso dovolili zagovarjati matematik, doktorat na matematiki, ja pa sem pa prva ženska, ki je magistrirala z matematike v Sloveniji, v Ljubljani leta 82. Dolg časa je trajal. Zaposlena sem na Kemijskem inštitutu leta 76. Bila sem Fulbright scholar, visiting fellow, 5 let v Ameriki, DRD v Nemčiji, več let delala, so čeli sem še pol leta v Franciji. Sem vodja laboratorija za molekularno modeliranje na Kemijskem inštitutu. To molekularno modeliranje sem jaz prinesla v Slovenijo, ker kajte ta doktorat iz kemije je pa meni naredil advancement in my career. Izjemno me je odstrelil v orbito, zaradi tega, kako sem šla Ameriko na post, do te ravno, takrat Harvard pa ena je ustanavljal novo smer študija matematiki v kemiji, pa kemijo matematiki in so mislili, da smo v naši državi tako napredni, da smo že prej to naredili, da so si oni spomenili. No in to mi je res pomagalo zelo v karieri. Sem pa redna profesorica za področje matematike v naravoslovju na Primorski univerzi. Sem pa tudi urednica najboljše revije na svetu na področju molekularnega modeliranja. A2 črtici number one of, ne vem kaj, pod Demšarjevo. Leta 99 sem dobila nagrado ambasador Republike Slovenije, sam Silix, leta 2009 so se moji kolegi odločili, da meni ne bojo več financirati. In tudi so uspeli in tudi res od takrat naprej nisem dobila nobenega financiranja iz RRS-ja. But this will change, kako boste videli skozi ta slajd. Sam early surveys na MIT-u, kako se je to začelo vse te, kako se je začelo vse te raziskave v Ameriki, kako sem se jaz naučila od kolegice Shelley, so se začele na MIT-u 90. leta, ki je bila temeljna profesorica fizike, ki je trdila segregacijo ženskih dni, MIT ima za vse enako, pri nas ni nobenih razlik, mislim, mi funkcioniramo enako dobro. No in potem se je izkazalo, da to ni čist res, kaj je naredila raziskavo in je bila samo 8% School of Science je bolj žensk, kar so v 10 letih ni spremenilo. Potem so gledali v resurse, ko so plača, prostor, nagrade, denar, razlike, šefi in tako naprej. In most senior women did this study and it was risky for them to break out this issue. So tam se je izkazali, da ni bilo čisto dobro, da takole na glas govoriš, mogoče boste razumeli, zakaj jaz imam ogromno težav, ker to govorim jasno in javno na glas. In treba se je zavedati, da če ženske same ne bomo to upozorjale, pa če si same ne bomo zapirale vrata za naše kolegice, ki prihajajo, ker vam bom povedala, da na osnovi moje raziskave se je izkazali, da je tudi veliko, da ženska, ki uspe, se pa zelo potrudi, da za njo ni nobene več. No, to so zdaj pač, kje so neki pipeline, kjer se ženske zgubljajo in zakaj jih potrebujemo. Naslednja, prosim, coach study, to je pa podobna studija, ki je bila MIT-jeva, kako ženske funkcionirajo v znanosti slabo, je to naredil tudi na Harvardu, na Harvard University School of Education so naredili še več, so še pogledali pa študente, pa mentorje, pa podrobne statistike in zdaj vidite, da kako je ženske, ki so zaposlenili na fakultetah, da jaz jih imam samo po procentih glede na znanosti, to se pravi, to je pri nas recimo rang, bom rekla, docentov zelo verjeten, vidite, da biologija, agriculture, elemente se še dobro držijo, computer science je malo boljši, čistna, physical science, sle spada tudi matematika, so čist na vrt, najslabše se pa piše inženirjem, oziroma inženirkam. Greva naprej.
Aha, sva že te. Current data in US. To so pa podatki iz National Science Foundation iz leta 2010 in se vidi, da je 40% žensk ima to je pa zdaj ta STEM degree v 2006, to se pravi pri nas naravoslovje in tehnika in in pri vseh poklicih se to manjša. Ženske, ki vstopajo v ta S&E workflows, padajo z leti in sicer se je pa dvignil procent iz leta 1980 iz 12% na 27% leta 2007. Je pa to dober znak, naslednji, zadnja vrstna linija, ki pove pa to, da se zdaj moški se počas odhajajo v pokoj, zaključujejo kariero, se sproščajo mesta in se na teh mestih se pa zdaj že več pojavljajo ženske, to se pravi, da to se lahko glede na orientacijo spola spremeni. A lahko pogledamo naslednji slajd, prosim lepo. No, te vam sem pa dala samo na enem slajdu podatke za Kanado, zakaj? Opa. Dobro. Za Kanado 19. aprila bom gostja profesor Heller na Churchu Washington University bo imel konferenco o ženskah v znanosti v STEM-u. Organizira pa profesorca z Kanade, sem tudi povabljena, bom nekaj podobnega, ampak ne te podatke za Slovenijo predstavlja. In vidite samo za inženirje, professional inženir, se pravi inženirjev, ki delajo, imajo 173 tisoč, kar je 9% žensk, in teh, ki se pa študirajo na inženirskih šolah, je pa 19% žensk. To se pravi, tam srečajo enake probleme. V Evropski uniji, zdaj ne bom tem govorila, ker smo že v prejšnjem predavanju slišali zelo natančne podatke, ker natančno to govorijo, kar je profesor Letova povedala. Zdaj pa, kaj se dogaja na tem področju v Sloveniji? Najprej moram povedati, da je po mojem vedenju profesor Letova teh strokovnih stvari, kolikor sem jih videla, naredila največ in nekaj njen članek sem prebrala in se izkaže, da je procent, tako kot ga je povedala, 34% žensk, 45% moških ne dobi neodvisnega projekta financiranega, 34% žensk je rekla, da nima nobene podpore, moških je rekla, da nima podpore v administraciji kot 48% žensk, 8% moških ni študiralo v tujini, ni šlo na postdoc zaradi omejitve družine, potem žensk je zdaj že 25%. Če pa pokažete še naslednji slajd, da sem si ga pa sposodila od Polone Novakove, ki je naredila to, da raziskava, kako je z diplomami v Sloveniji, kje ženske zginjajo. Kje zginjamo? Ko diplomiramo, smo potem, to je krasno, te škare se odpirajo, vidite jih, krasen slajd. Smo od diplome do doktorata še kar nekako gremo, držimo 60-40. Potem, ki je pa treba napredvati, se pa razpiramo v škare in po tej sliki je tam že nekje 10% in če bomo pasivne, se bo to še slabšalo. Naslednji slajd, zdaj pa kaj smo mi naredili? To, kar bomo pa zdaj pokazali rezultate, so pa res rezultati preliminarnega raziskave za tega, ki še teče in bomo še rezultate zbirali. To je še slajd, ki smo ga dobili od fizičarke v Sloveniji, kjer so se pa odlično organizirale, so si pripravile, so imele konference, vse to imate pa res super, imate narejen. In se tudi izkaže, da gender issue je glih poprva se pojavila, samo mogoče ni toliko opazen, ampak ženske imajo manj denarja, manj administrativne pomoči, objavljajo z večjimi avtori, večkrat dajo svojega šefa na prvo mesto, kot ne. Delajo recimo recenzije v imenu drugih šefov, da se podpišejo in tako naprej. To so ženske v fiziki ugotovile. Zdaj pa, kako je pa v Sloveniji na Kemijskem inštitutu, to pa vam tudi povedati, tudi nisem vedela, dokler nisem imela goste Helarjeve. In sicer imamo Gedislav projekt, to je evropski projekt za raziskave žensk v znanosti, financiran strani Evropske unije, izvajalce Kemijski inštitut znotraj konzorcija.
In so, oni so že tudi naredili vprašalnik in so dobili 26% odgovorov glede na poslane vprašanja. In kaj so njihovi rezultati? Neko bo samo preliminarno, polovico žensk na Kemijskem inštitutu je zaposlenih približno polovico žensk, polovico moških. Potem so ugotovile, da so jasno, ženske manj zastopane, više kaj greste, ni bilo še ženske direktorce, mogoče tudi nič hudega, pa eno tretjino vodi laboratorijev je žensk. Potem je polovica zaposlenih žensk. To je podatek, ki ga morate malo primerjati, ne? En sod, pa ta drug sod, pa ga dati na pol, pa tiste polovice, pa dobite samo eno tretjino. Pa to nekako ni prav, ne? To ni čist. Zdaj pa, na vsej, da je pa zares do tega surveja, do tega kveščenerja odnosno vprašalnika, ki smo ga sestavili. In sicer smo ga sestavili vprašalnik, ki je na... najprej smo naredili preliminarnega, da smo sploh videli, kako to gre. Vsi ste, jaz sem prepričan, da vsi, kot jaz sedite, ste ta vprašalnik dobili, ste ga videli. Mogoče je tudi rahlo štora za slovenske razmere, je zelo ameriško orientiran. In sicer je osnovan tako kot je MIT pa coach study z Harvarda, to pa zelo preprosto, zakaj? Zato, da bomo lahko naredili primerjavo, ker mi bi rade primerjali Ameriko, Evropo, Slovenijo, nekako po vseh teh treh štenkcah. In ta prvi vprašalnik je poslan 22 in so ga 17, z 22 vprašanji je bil poslan 17 študentom in so 12 jih odgovorili. Potem se je izkazali, da so še vedno so neka nerazumljivanja pojma med Ameriko in Slovenijo, recimo pojem mentorja. Mi imamo mentorja, profesorja za doktorat in tako naprej, magisterij, diplomo. Mentor je v Ameriki nekdo drug, nekdo, kar priješ njemu, pa reče, da mi ti malo pomagi, kaj sem jaz tam narobe naredil, da mi ne, skratka, kolega, ne, nekdo drug. No in potem smo se stavili vprašalnik za resen, ko smo ga poslali na 11.894 naslovov, ki so javno objavljeni v SIKRIS bazi. Tle sem imela zelo veliko pomoč, da ne bomo lahko na glas povijo, da smem. Lahko Polona Novakova za ARDS je na mojo pristno prošnjo na agencijo, sem prosila za naslove so nam to poslali, tako da tle sem imela izjemno podporo, brez nje tega ne bi bilo. Vprašalnik je na internetu, narejen je na SurveyMonkey, neki ljudje sprašvali, kako bo to osebnih podatkov podanih, ne bo zatega, ker je to internetna stran, nima ne skupaj ga z gmailom, ničesa, sam rekel, da maila smo vam pošiljali, 43 vprašanje, vsa vprašanja se zdaj skazali, če za čas, da mogoče niso najbolj formulirali, kakšna bi bilo treba zamenjati, ampak so v glavnom v redu, poslali smo jih pa takole. Univerzi v Ljubljani, Univerzi v Mariboru, Univerzi Primorski inštitut, Jožef Štefan, Kemijski inštitut, to približno prva polovica, druga polovica so drugi inštituti, kot je Nacionalni inštitut za biologijo, ZRC, SAZU in drugi. Potem pa še government employees, da se prosi tiste z domeno Go, ki smo jih dobili, pa v različne tovarne firme smo poslali. In odgovor je res, da je zelo kratek čas, kar smo poslali, ker se pač to zdaj dogajalo vse v februarju mesecu. Ampak vse glih se mi zdi, da smo dobili malo odgovorov, 3,82%, 454 od teh. Razmer je tako 33% približno moških, 2/3 žensk. Na starostno linijo, kako so odgovarjali, najbolj pri njih so bili približno 40% tisti stari med 30 in 40 let. To se pravi, te zanima še karijera, te so še polni energije, te bi to tistih, da kjer moramo staviti, da bo res nekaj spremenili. In potem naslednja kaže samo po procentih, kaj so bili njihovi poklici, recimo doktorski študent je drugo, z firm, z postdoktori, full profesori 9,6%. Slušajte, tudi ženske noče odgovarjati. Sedno jih vprašaš, jih prosiš, jih poveš, jih poznaš. Pa ni bilo robilizga uspeha. Naslednja stvar, zdaj pa samo par slajdov zelo na hiter, ker vam pove kaj. A verjamete, da imajo moški pa ženske enake možnosti? Seveda ne. Ženske vam bojo to povedali, a so tukaj vidite številke. 68% moški bojo pa rekli seveda, da v 40%. Se pravi, moški so prepričani, da imamo bojne enake možnosti. Čeprav
mislimo, vemo, da ne. Na naslednjem slajdu je, ali imamo ženske pa moški, smo enako zastopani pri nagradah, pri financiranju, pri napredovanju, pri ne vem čem. Ženske seveda so rekli ne v, pa jaz ne vidim koliko procentov, 73%, moški so rekli pa da ne, pa samo v 60%. To se pravi, boji mislijo, da ni enako, ampak moški mislijo, da ni to tako hudo, kot pa v resnici je. In glavni razlog, ki ga navajajo, ker imamo veliko odprtih vprašanj, pri vsakem tem vprašanju je odprto vprašanje, glavni razlog, ki ga navajajo, to, da je seba, da je, mora to tako biti, se je tudi toliko več moških delov znanosti kot žensk. Pa mogoče čisto res je ta številka zdaj toliko spreminja, da tudi to ne velja več kot zelo 100%. Naslednje vprašanje je bilo, kako lahko sodelujete s svojimi kolegi, tja se je izkazali in ženske in moški so povedali, da so v dobrih skupinah, da so v dobrem okolju, da dobro sodelujejo in da se lahko s starejšimi kolegi pogovarjajo. Zelo negativnih odgovorov je vsa 7% na strani moških, pa 3% na strani žensk. Potem je naslednje vprašanje, smo dali, to je samo en par od 43 takih signifikantnih za danes, ki se mi zdi, da nekaj povedo, v bistvu, ja, že končujem. To se pravi dobro, potem pa status, naslednja, kakšen je vaše mnenje o statusu žensk v organizaciji? Dobro, pa manj dobro. Pa za moške, mislijo, moški mislijo, da je boljše kot ženske. Zdaj pa greva sam še more survey results. Takole, zdaj bom nehala, ker se mi čas mudi, me preganja, predolgo govorim, ampak bom samo povedala zelo na hitro, kaj bi bilo bottom line iz te raziskave. Položaj moških in žensk, moških položaj žensk v znanosti ne zanima. To se moramo zavedati. Moški naš položaj ne zanima. To je osnovna ugotovitev mojega. In vam povem, če sem gledala film Lincoln in sem prišla do tega, da bi danes rekla takole, ženske, zberimo se in si najdemo moško ekipo, ker nam bo pripravljena pomagati, da bomo mi to svoje dosegli, kar si želimo. Zaključki so, sem že povedala, gremo naprej na conclusion. Ženskam je v znanosti slabše kot moškim, to ni treba več ugotavljati. Zdaj pa samo še, kaj bomo naredili, kaj naslednjo prosim. Kaj bomo naredili s tem surveyem, kaj bomo s tem rezultati naredili? Predvsem imamo željo objaviti, potem imamo željo deliti rezultate z različnimi inštitucijami, od komiteja za znanost, tega odbora za znanost do našega inštituta, ki ima tale projekt evropski. Potem pa diskus, razlagati, prepodvati, popularizirati, ker on nas pravzaprav sploh nobeden ne ve, da je to problem, in pa se vtakniti v politiko, kot sem rekla. Dohvala, če veste. Naprej, naslednji. To so samo kašle so številke. Hvala lepa, bom rekla, hvala za poslušanje. Napišite ta e-mail, ker bo Shelly Heller more than happy to answer any question you might have. Hvala lepa. Hvala. Dušan, ti za to res zanimivo in živahno privatno predstavitev. Žal smo že nekaj predolgi, tako da bomo kolegico Tavčarjevo, ki pride naslednji na vrsto, nam bo predstavila položaj za nas.